v Lajrevi hiši, hiši umetnosti v Kranju. Danes otvarjamo zanimivo razstavo. Naš gost je Zoran Smiljanić, velik karikaturist, ilustrator, oblikovalec, ki zanimivo danes prvič predstavlja vsa svoja dela v rodnem mestu. Prvič razstavljaš v Kranju. Kako je to sploh mogoče? Ja, tudi jaz se sprašujem, v 35-letni moji umetniški karieri sem razstavljal že praktično po celi Sloveniji, po celi bivši Jugoslaviji, po celi Evropi, samo v Kranju še nisem. Izgleda, da imam eno tako nesrečno, romantično ljubezen s Kranjem, da me Kranj ne mara, in ravno ko sem obupal, sem doživel, da me Kranj povabi, in povabila sem bil zelo vesel, in zdaj tukaj razstava in se lahko mirno umrem. Me veseli, da se to zgodilo ravno v Lajrevi hiši, ker je pač hiša, ki je namenjena vsem zvrstem likovne umetnosti. Pa je še malo po spominih nazaj, ne? Začelo se je vse skupaj prav v Kranju, ne? Napisal si z 11. šolo pod mostom, potem pa se mi zdi, da si zelo hitro začel uveljavljati svoje kritično oko. No, v Kranju, za Kranj sem naredil svoje prve plakate, prve stripe, v glasilu KLG sem objavil. Pač prvi izdelki so bili vezani na Kranj, ne, tudi nekatere afere so bile, torej afera, kdo ruši kranjske spomenike, in pa afera Tedna mladih Kranja ne bo, ki je segla celo do generalštaba v Beogradu. Torej, potem sem pa presedlal na Mladino, kjer sem objavil kup enih stripov, ilustracij in naslovnic in šel naprej. No, skratka, in po dolgi poti se zdaj vračam domov in ne morem skriti solze ginjenosti. Mi tudi ne. Še eno vprašanje, se mi zdi, da zadnje leta se nekako umirjaš, no se vsi potem po 50. se umirimo, ne? Meksikajnerji so pravzaprav ena taka vsebinsko popolnoma verodostojno poročilo o enem zanimivem zgodovinskem dogajanju v Sloveniji, pa tudi nekatere karikature so take, sva rekla danes, ko sva razstavo postavljala, da odkrivamo tudi tvojo nežno plat. Ja, malo sem se dovoličal provokacije, ne, ko sem bil mladenič, sem bil jezen bolj in skušal pač provocirati z raznimi izdelki. S časoma se to pol malo umiri oziroma zbrusi, tako da zdaj delam, kot si povedala, serial Meksikajnerji, kjer je poudarek na psihologiji, drami, dramaturgiji, fabuli in kvaliteti. Ne gre toliko za sprotni učinek, ampak gre za neki bolj dolgoročni učinek. In kar se pa tiče prvega vprašanja, pa težko jaz sam praktično ocenjujem svoje stanje, ne bojo drugi povedali, ne. Malo sem še nor, malo pa sem se že umiral, ja.